Thank you.
članke, pisma, nekrologe. Moja verzija do zakona je še zmeraj velika, vidite, Jan.
lastnim delom ne bo mogla niti do položaja uradnika. Z zakonsko zvezo pa lahko postane ministrova, celo predsednikova soproga. To je amoralno in omejeno, ampak je dejstvo. Za žensko nadpovprečne inicijative in močne osebnosti danes zakonska zveza pomeni nasilje. Samo da je takih žensk
Thank you.
zelo